Vse člane in članice odbora, vabljene ter ostale prisotne, prav lepo pozdravljam. Pričenjam 21. redno sejo odbora za izobraževanje, znanost, šport in mladino. Sklicem seje ste prejeli naslednji dnevni red seje odbora. Prvič, predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o skupnosti študentov, druga obravnava, EPA 1187 do rimsko 7. Drugič, predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o visokem šolstvu, druga obravnava, EPA 1288 do rimsko 7. Tretja točka, razno. Ker v poslovniškem roku nisem prejela predlogov v zvezi z dnevnim redom, je določen takšen dnevni red seje, kot je bil predlagan s sklicem. Preden preidemo na prvo točko dnevnega reda, bi vas želela seznaniti, da se ob 12. uri pričenja izredna seja državnega zbora in zato bomo morali sejo, kolikor do takrat ne bomo končali, prekiniti. Nadaljevali jo bomo 10 minut po zaključku izredne seje. In sicer največ do, še imamo rezerviran prostor, do 16. ure. Zato vas lepo prosim, da bodimo v svojih razpravah, kar se da, racionalni. Preden nadaljujem, vas obveščam, da poslanec Peter Vilfan pooblašča poslanko magistrico Julijano Bizjak Mlakar. Zdaj pa smo pri prvi točki dnevnega reda, to je predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o skupnosti študentov. V zvezi s to točko ste dodatno prijeli še naslednje gradivo, ki je objavljeno na spletni strani državnega zbora. In sicer mnenje KPK ter gradivo študentskega društva Iskra. To točko dnevnega reda smo obravnavali že na 18. redni seji odbora 28. junija letos, ko smo zaradi sprejetega sklepa, da se o predlogu opravi javna predstavitev mnenj, razpravo prekinili. Poleg že takrat vabljenih sem na sejo dodatno vabila še predsednika Komisije za preprečevanje korupcije gospoda Borisa Štefaneca, predstavnike Zavoda Radio Študent in predstavnike Zavoda za mladinsko popotništvo, predstavnika Zavoda za mladinsko popotništvo gospoda Igorja Jurišiča. No, zdaj pa nadaljujemo z razpravo o prvem členu in prvi se je k razpravi prijavil kolega Miha Kordiš. Izvoli. Hvala za besedo, predsedujoča. Bom nadaljeval tam, kjer je javna predstavitev mnenj končala. Ta javna predstavitev mnenj je namreč pokazala in intervenirala v očitek, da smo priča nekemu manku dialoga, no zdaj s tem pozivom je bilo tokrat zadoščeno in kot smo informirani, se ta dialog ni odvijal samo na ravni javne predstavitve mnenj, ampak je potekal tudi med zainteresirano študentsko javnost, se pravi med pobudniki predloga tega zakona študentsko Iskro med ŠOS-om na eni strani pa tudi z ministrstvom za izobraževanje na drugi strani. Skratka, razlog, da ni bilo dovolj dialoga, javne razprave in da se stvari odvijajo avtoritarno, te razlogi zdaj lahko nedvoumno odpadajo. Odvila se je razprava, kolikor je bila ta sploh mogoča. Zdaj, kakšna je bila ta razprava z strani, bom rekel, ključnih oponentov o tem spremembam zakona študentske organizacije Slovenije in njenih organizacijskih oblik, ste se lahko bolj ali manj prepričali na lastne oči. Lahko smo slišali večurni slavospev študentskim strukturam, kot da gre za neke najbolj demokratične, transparentne, družbeno koristne organizacije na svetu in tukaj moram dodati žal, da te nastopi niso izpričevali niti kančka samokritičnosti, ki bi bila nemara zdrava, ne glede na vse dokaze in sume, smo bili pa pač kot predlagatelji deležni poceni diskreditacije in primerjav s Trumpom. Vsebina tega zakona je precej enostavna in na tej javni predstavitvi mnenjo je podprla tudi Komisija za preprečevanje korupcije. Zdaj pa, da potegnemo eno paralelo, precej ironično, ampak vsebinsko zgovorno, v času okrog tega slavospeva
na javni predstavitvi mnenj je javna televizija poročala o Sebastijanu Koklu, alfi in omegi študentskega organiziranja na Primorskem, ki je v vrhu študentske organizacije Univerze na Primorskem, najprej v vlogi predsednika od leta 2007 naprej, pa do danes pa še v vlogi direktorja, prisoten že od ustanovitve leta 2004, se pravi pač nek človek je v študentski organizaciji zabubljen že 13 let, no in temu človeku zdaj grozi do 5 let zapora in vračilo dobrih 170 000 evrov študentskega denarja, ki si ga je na račun domnevnih fiktivnih računov in ponarejanja druge dokumentacije v tem času prisvojil. Poleg tega pa proti temu istemu Koklu poteka še drug postopek, v katerem tožilstvo očita ponareditev statusa študentske organizacije Univerze na Primorskem. Tako da je lahko pač primerjamo večurne hvalospeve, kako je vse super in prav v študentskem organiziranju in pač take fakte in malverzacije, o katerih je denimo poročala javna televizija. Koalicija se na vsa ta dejstva ni odzvala z amandmaji na naš zakon, je pa bolj malo verjetno v resnici, da tukaj nimajo nikakršnih pripomb. Bistveno bolj verjetno je, da bo stranka Modernega centra, etična, transparentna SMC, ki z svojim lastnim življenjem prisega na pravno državo, v tem slučaju iz političnega oportunizma, pač zamahala z roko in omogočila nadaljevanje goljufanja zlorab kriminala, ki se odvija v naših študentskih organizacijah oziroma ki se ga poslužujejo določeni posamezniki znotraj študentskega organiziranja. In kljub vsem dokazom, da izgovorov in razlogov za odlašanje za spremembe preprosto ni več, bo verjetno zlasti koalicijski del tega odbora še naprej se odločil za toleranco netransparentnega upravljanja z javnim denarjem in nadaljevanje mahinacij v študentskem organiziranju. Mogoče sem se pa zmotil, dopuščam tisto eno odstotno šanso, da sem se zmotil. Upam, da bi zdržala. Hvala. Hvala lepa. Želi še kdo razpravljati? V prvem členu? Ja, izvolite. Najlepša hvala za besedo, predsedujoča. Lepo pozdravljeni. Ja, od kar smo zadnjič na tem odboru in ste obravnavali ta zakon, sta se odvili dve stvari, in sicer javna predstavitev mnenj in pa obravnava predloga na svetu Vlade Republike Slovenije za študentska vprašanja. Ne bi pa vlekel enakih zaključkov kot poslanec, da je s tem zadoščeno javni razpravi, namreč zakon je bil spisan mimo javne razprave, tako da o neki demokratičnosti postopka nastajanja tega zakona ne moremo govoriti. Smo pa na svetu za študentska vprašanja oblikovali delovno skupino iz predstavnikov študentske organizacije Slovenije in pa študentske Iskre. Sicer zadnji usklajevalni sestanek je odpadel, smo pa se na veliko stvareh, na veliko izhodiščih strinjali in tudi vse za študentska vprašanja je sprejel sklep brez glasu proti, da je mnenja, da se mora zakon o skupnosti študentov spremeniti, in sicer na način, da se zapiše v zakon oziroma da se uredi zunanji nadzor računskega sodišča, da se uredi dostop do informacij javnega značaja, da se uredi smiselna uporaba zakona o javnem naročanju in pa protikorupcijske klauzule. Strinjali pa smo se tudi, da se da ciljem zakona, da se da cilje zakona doseči brez eksplicitnega zapisa pravne osebe javnega prava, in smo se strinjali, da bi to bilo škodljivo za avtonomijo študentskega organiziranja in pa tudi zaradi tega, ker prinaša nepredvidljive posledice. Toliko. Hvala lepa. Želite besedo? Ja, izvolite. Vsak ne se predstavi od vabljenih zaradi magnetograma, prosim. Hvala. Pozdravljeni, hvala za besedo. Sem Jure Novak, prihajam iz študentskega društva Iskra. Zdaj, najprej bi se odzval na navedbe gospoda Balanča, da je naš zakon spisan bil mimo javne razprave. Zanima me potem, zakaj so oni 23.9.2016 na prvo sejo delovne skupine za uskladitev amandmajev predložili svoj predlog zakona. Potem so oni storili isto zadevo, kot smo
konstantno kao mi delalo. Ne. Tako da pač gre še za eno dvoličnost časa. Ne. Jaz sicer ne vem več, kaj lahko še mi naredimo kot študenti za to, da nas boste končno poslušali. Ne. Ker zadeve so res absurdne. Če recimo preberem eno odločbo glede dostopa do informacij javnega značaja iz 15.9.2016, v kateri so meni recimo napisali, prosilec je vložil zahtevo za dostop do informacij javnega značaja. Prosilec se mora zavedati, da mu je organ v zvezi z dokumenti omogočil dostop in ne tudi ponovne uporabe, kot je na primer spletna objava dokumenta. Prosilec je tako kazensko in škodninsko odgovoren za primer zlorabe prejetih dokumentov. Torej pač meni grozijo s pravnimi sredstvi zato, ker smo javno objavili informacije javnega značaja. In na tak način poteka dialog znotraj šolstva in upam, da zopet razumete, zakaj se mi z gospodom Balančem ne moramo sedeti za isto mizo in ne moramo priti do nikakršnega kompromisa. Zdaj, res je, da je gospod Balanč, mislim, pravilne so besede gospoda Balanča, da smo na svetu vlade za študentsko vprašanje razpravljali v samem zakonu, ampak konkretno so se sklepi glasili takole. Sklep številka 3 je bil. Svet vlade Republike Slovenije za študentsko vprašanje ne bo odločil pravni subjektiviteti, saj meni, da je zadeva prekompleksna. Sklep 4 je Svet vlade Republike Slovenije za študentsko vprašanje pooblašča MIZŠ, da oblikuje delovno skupino za pripravo novega zakona. To tudi potrjuje navedbe gospoda Balanča. Sklep številka 5 pa pravi, v okviru sveta vlade Republike Slovenije za študentsko vprašanje se ustanovi delovna skupina, ki jo sestavljajo predstavniki študentov sveta vlade Republike za študentsko vprašanje, predstavniki ministrstva, predstavniki društva Iskra za uskladitev amandmajev novele zakona o skupnosti študentov. In mi smo se res dobili na tem sestanku, nažalost pa na tem sestanku niso bili prisotni člani predsedstva ŠOS, s čimer so neposredno kršili sklep številka 5, ker piše, da morajo v tej delovni skupini sodelovati predstavniki študentov sveta vlade. In to so pač predstavniki ŠOS-a iz predsedstva. In zaradi tega, potem zaradi njihove neudeležbe načrtne, nismo mogli priti skupaj z, ne z ŠOS-om, ne z MIZŠ-om in nismo mogli vložiti nobenih amandmajev, zato da bi bil ta zakon sprejet še pred zimo. Vsem naše navedel se tudi razvidne iz zapisnikov, če recimo preberem sem zabeležko iz sestanka z dne 25.8. Tukaj piše, da je gospod Sorčen predstavil mnenje ministrstva in da se ministrstvo strinja, da se v zakon eksplicitno določi vsebine, ki izhajajo iz upoštevanja zakona o integriteti in preprečevanju korupcije, upoštevanje ZJN in nadzora računskega sodišča. Sklenili smo kompromis, da se ne bomo pogovarjali o pravni subjektiviteti. Ugotovili smo tudi, da volitve je zelo težko razrešiti v enem samem členu in smo tudi popustili, vkolikor bo zakonodajna pravna služba državnega zbora ugotovila, da bi pač zadeva ne bi pila vode čist pravno, ampak mi enostavno več ne razumemo, kaj se dogaja, ker po eni strani smo z ministrstvom zadevo usklajevali 2 meseca, prišli smo do zelo konkretnih argumentov in kompromisa, na to pa pač šo začne uzurpirati zadevo, tako da se ne udeležuje več sestankov. Tako da pač mislim, da smo mi pokazali v celi javni razpravi, kdo je tukaj resen, kdo uzurpira domnevno avtonomijo, tako da to je bilo zaenkrat to. Če imate pa še kakšno vprašanje, bom seveda z veseljem odgovoril. Hvala lepa. Gospa Mojca Prelesnik, izvolite. Ja, hvala lepa, lep pozdrav sem skupaj. Jaz bi se seveda fokusirala samo na vprašanje glede statusa zavezanca. Torej, ali je zavezanec za dostop do informacij javnega značaja ali ni. Zdaj, ob odsotnosti jasne določbe v zakonu, kjer piše, da govorimo samo o pravni osebi, mi ocenjujemo, da je zelo koristno, da se napiše, da je to pravna oseba javnega prava. Zakaj? Ker vedno sproti z razlago pridemo do tega, da je to kljub vsemu je zavezanec za dostop do informacij javnega značaja in pravna oseba javnega prava. Tako da moram reči, da je to absolutno zelo koristno. Mi sicer imamo kar nekaj sodb, tako upravnega, kot tudi že vrhovnega sodišča, ko so jasno rekli, da gre za osebo javnega prava, ker je ne nazadnje treba izhajati iz namena posamezne statusne oblike. A ne? Kljub samo je tudi sodišče zapisalo, da je to delovanje pač organa organizacijsko in finančno povsem povezano z Republiko Slovenijo. Skratka, država je tista, ki je postavila zakonski okvir za organiziranje, poskrbela je za sredstva. Skratka, brez teh sredstev organizacija ne bi mogla funkcionirati. Tako da vsekakor pozdravljamo, da se napiše, da gre za pravno osebo javnega prava. Mi smo se vedno naslonili seveda
v posameznih odločbah na kriterije, ki jih je pravna teorija razvila. Tako da, če bi pa napisali to v zakon, bi bilo pa to zelo koristno. Bi pa poudarila še to, no, da je 29.9. Ministrstvo za javno upravo, študentsko organizacijo univerze, tako ljubljanske, kot mariborske, kot primorske, upisalo v AJPES-ov register zavezancev za informacije javnega značaja. Ne, to pomeni, da se pač tudi ministrstvo strinja s tem, da gre za zavezance, da gre za pravno osebo, ne nazadnje javnega prava, ampak, ker vemo, da tudi te vpisi v ta register so izpodbojni, je vsekakor koristno, da se to zapiše še v zakon. Hvala lepa. Lepa tudi vam. Želi še kdo od besedo? Ja, izvolite. Poljar Lukaš, študentska organizacija Slovenije. Ne bi dolgovezil, bi samo popravil gospoda Novaka, ker je rekel, da na delovno skupino 23.9. da smo prinesli svoj zakon, to ni res. Mi smo prinesli predlog amandmajev kot izhodišče za pogovor na delovni skupini, ne svojega zakona, velika razlika, tudi z namenom, da bi se uskladili v večjih točkah. Pa še to, ne, predstavniki Iskre so bili pod vodstvom mi zašela tako vabljene na seje, na katere uradno drugače ne bi bili vabljeni, tako da so sedeli zraven pri sklepih, pri oblikovanju sklepov in tudi videli so sklepe, ki so bili sprejeti kljub temu, da uradno niso predstavniki sveta za študentsko vprašanje. Besedo ima gospod, ki sedi tam, ki bi se lahko umaknili, da se posede. Ja, prosim. Hvala. Lep dober dan vsem skupaj, Igor Jurišič je moje ime, jaz sem bil eden iz tistih redkih, ki ste me neposredno vabili, zato se tudi čutim pozvanega, da povem par besed glede te problematike, na katero danes tukaj razpravljamo. Namreč, ko sem jaz bral ta zakon, sem ugotavljal, da ta zakon, pa tisto, kar se posluša, kaj bi naj ta zakon reševal, da te zadeve nista najbolj koherentni. Namreč večina stvari, ki jih ta zakon, torej, ki jih želijo pobudniki reševati, so rešene že izven tega zakona, ne vem, nadzor in tak naprej, pa da ne bi slučajno izpadlo, ko da smo proti nadzoru. Hkrati se mi pa zdi, da ta zakon zelo močno birokratizira zadevo študentskega organiziranja. Naprimer, če samo pogledamo tisti del predloga zakona, ki govori o študentskih volitvah, pa drznem se malo globje o tem diskutirati, ker sem jaz bil zraven, ko smo pisali prvi tale zakon pred ne vem koliko leti, skratka poznam zelo dobro to problematiko. In naprimer, tale nov predlog zakona napotuje na to, da morajo študentje torej prijaviti računskemu sodišču. Kaj to pomeni? Vsi tisti, ki ste kdajkoli organizirali kakršnokoli volilno kampanjo ali referendum na državnem nivoju, veste, da to pomeni en kup birokracije od zadaj, da pomeni tu en kup stroškov. Tudi, če ta študent, ki želi kandidirati, naprimer, na fakulteti za družbene vede, pač, ker ima tam en kup znancev in ki se vsi zavzema za isti problem, bo moral iti čez vso to birokracijo. To pomeni odpiranje transakcijskega računa, potem poročilo in vse te zadeve, ki spadajo zraven, ki mislim, da ni stvar enega študenta, da bo, torej, ki ima pač interes, da bi naprimer izboljšali učni proces na fakulteti, da bo moral dati vso to birokracijo skozi. In seveda, tak predlog zakona, če bi bil sprejet, postavlja v velik prednostni položaj tiste študentske skupine, ki imajo v ozadju birokracijo in administracijo, ki to zna početi, torej to so politične stranke. In tukaj vidim, naprimer, da je tale študentska Iskra, ki ima več kot očitno v ozadju Združeno levico, seveda ima vso infrastrukturo, ki bo zagotovila, torej ki bo pripravila vso to birokracijo. Ogromno študentov, tistih, ki pa z srčno vero želijo na te volitve kandidirati in nekaj ustvariti, pa seveda tega znanja nimajo. Tako bomo torej neke študentske poslance spremenili v tiste, ki bodo imeli od zadaj torej podporo političnih strank, ker bojo seveda s tem v privilegiranem položaju. Jaz razumem, mislim, tudi, da bi rekel, nek osebni ali pa ponarekovaj osebni interes Iskre, saj se na ta način lahko znebijo marsikaterega nasprotnika, ki bo že obupal pri samem postopku kandidiranja. Ampak meni se ne zdi prav, da študente na ta birokratski način omejujemo, kot to želijo s tem predlogom zakona narediti. Namreč,
Namreč to bo potem popolnoma spremenilo sliko študentskih predstavnikov, ki bodo dejansko nek podaljšek, političnih strank. Po drugi strani pa gre tu za precejšnje stroške, to sem že zadnjič na javni obravnavi povedal, samo odprtje in zaprtje nekega transakcijskega računa pomeni znesek tam rečemo 30 evrov in če na vsaki entiteti kandidira, ne vem, po 10 študentov, pa študentski klub in če vse to se štejemo, je to nekje 1000 ljudi. To je 30.000 evrov, bo šlo iz študentskih žepov v blagajne slovenskih bank. In prav tak absurdno se mi zdi, da stranka, ki nasprotuje kapitalu, zdaj pripravlja predlog zakona, ki bo dejansko kapitalu zelo, zelo pomagal. Mislim, sicer v manjši meri, ampak od tistih najbolj ranljivih bo vzel, da bo dal tistim, ki denarja mogoče sploh niso potrebni oziroma so ta denar zavozili na drug način. Samega jedra problemov pa s tem seveda ne rešujejo. Namreč, kaj se bo zgodilo? Če bi bil ta zakon sprejet, bi tisti ta veliki, proti katerim se oni dejansko borijo, na vsak način zvozili. Namreč, pač zaposlili bi določeno osebo zraven ali dve, ki bi se ukvarjala s to birokracijo, naprimer ta večje študentske organizacije. Seveda, vsota denarja bi ostala ista, več denarja bi šlo za administracijo, manj denarja bi ostalo za projekte študentov, tisti ta manjši, torej ranljivi, pa temu ne bi bili kos. In to se mi zdi približno tako, kot naprimer, če lahko dam eno primerjavo, kot so naprimer ameriški vojaški odzivi, torej, ki grejo en problem reševati, ki ga dejansko sploh ne rešijo, imajo ogromno kolateralne škode, hkrati povzročijo veliko korist kapitalu, na koncu pa ni nobenega rezultata iz tega. Skratka, zakon, kot je, jaz razumem še enkrat, nisem proti njih ideji, torej te študentske iskre, ki želi neke stvari spostaviti, ampak večino teh mehanizmov, ki jih oni zagovarjajo, da jih bo ta zakon rešil, ti mehanizmi že obstajajo. Torej, vedno se da študentsko organizacijo, če se misli, da krši določene zadeve, prijaviti na določene organe, ki so dolžni to zadevo raziskati. Pa če to piše v tem zakonu ali nekaj, to že drugi zakoni rešujejo. Torej, ni potrebe po tem zakonu takšen, kot je. Škodo, ki jo pa ta zakon povzročil, pa danes zelo težko zmerimo, ampak zagotovo pa, če pogledamo sestavo torej in podporo, ki jo naprimer ta študentska iskra uživa na nivoju celotne Slovenije, je zelo minorna. Kar pomeni, da očitno s tem zakonom želijo določene nasprotnike, ki bodo dvignili roke pred birokracijo, pa bo rekli, jaz se tega ne grem, na ta način izločiti, da bodo lahko sami prišli do višjega števila sedežev v teh študentskih predstavniških telesih. Ampak to se mi ne zdi prav, torej pomeni zopet se ena zadeva dviga na nivo, ker na prejšnjem nivoju nimajo podpore. To je približno tako, kot če bi, evo, jaz sem naprimer predsednik stranke Mladih zelenih Evrope tudi in imamo zelo nizko podporo, ampak to zdaj pomeni, če bi jaz nek zakon predlagal in ga državni zbor ne bi htio sprejeti, da bi šel jaz delati halona na evropski nivo, pa bi rekel, da je Slovenija nedemokratična, pa ne vem, prijavljal predsednika državnega zbora, pa predsednika države, pa predsednika vlade in tak naprej, samo zaradi tega, ker mi, ki smo v manjšini, ne moremo preglasovati večine. In mislim, da demokracija ravno pomeni to, da večina odloča in prav je, da so se na te zadeve opozorili, ampak moj predlog je, da tako nedodelene stvari po mojem lastnem prepričanju državni zbor ne bi, mislim, naj ne obravnava, mislim, ker ne rešuje ničesar, dela veliko škodo majhnim, korist velikim, korist kapitalu in mislim, da je to ravno nasprotje tega, zakaj ta zakon zagovarjajo. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Beseda ima predlagatelj, Miha Kordiš, izvolite. Lepše hvala, se opravičujem, ampak sem preslišal, kdo je ta sivolasi gospod, ki strastno razpravlja o stvareh, ki zadevajo mlade ljudi v naši družbi, stare pod 30 let, ampak očitno ga tukaj že nekaj žuli, da je pač pripravil to tirado diskreditacije, ampak da samo odgovorim pač na neke faktične netočnosti o transakcijskih računih in o ne vem, kako bojo šle stvari na roke kapitalu in tako naprej. Transakcijski računi za volitve in to so že sedaj obvezni. Poročila za to so že sedaj obvezna. S tem zakonom se v tej sferi ne spreminja nič. Pač edina stvar pač kar je da celotno študentsko organiziranje podvrača bistveno večje meri nadzora,
in transparentnosti. In pač to je vse. In tukaj ni nikakršnega služenja kapitalu in ne vem kakšnih strašnih zgodbic. Nadalje smo lahko slišeni, da so stvari, ki jih želimo urejati v tem zakonu skupnosti študenta, rešene že drugod. Ja, zakaj pa potem problemi še obstajajo, če so te stvari že rešene drugod? Očitno so silno slabo te stvari rešene. Kar se tiče povezave pa Združene levice pa študentske iskre, je pa ta precej očitna in niti ni skrita in gre skozi mojo osebo. Pač jaz sem bil kot študentski aktivist udeležen v, bom rekel, študentskih aktivističnih bitkah za socializem in za demokratično univerzo in tako naprej. In to počnem še danes kot poslanec. To prepriča o integriteti in doslednosti, kot pa o čemarkoli spornemu. Kar se tiče pa ciljev, deklariranih ciljev tega zakona, ki jih po mojem tudi doseže, vključno s prvim členom, se pravi s temu, da študentsko organiziranje in ŠOS postane pravna oseba javnega prava. Mislim, praktično vsi, ki imajo na temo transparentnosti kaj zapovedati v tej družbi, podpirajo ta zakon in njegove rešitve. V bistvu njegov največji oponent je pač študentsko organiziranje, ki seveda tudi ni neutralno. Ne? Imaš take posameznike, imaš drugačne posameznike znotraj študentskega organizacije. Imaš dobre prakse in imaš slabe prakse. Zdaj pa pač paragoni tistih slabih praks se pač počutijo tukaj ogrožene in seveda osporavajo zakonu, vključno z argumentom, da ni bilo dovolj javne razprave, kar seveda pač ne zdrži. Hvala. Hvala. Bi pa rada opozorila, da ne bi se zdaj tle zmerjali sivolasi gospod in tako naprej, ker sem tudi jaz sivolasa gospa pa farbana in mi ne paša to slišati, ne? Tako da bodimo strpni pri teh izjavah. Besedo ste že dobili, tako da dajem besedo gospodu, ki je prijavil se. Ja, hvala. Torej, pozdravljeni tudi v mojem imenu, Jernej Kaluža, Radio Študent. Jaz bi mogoče tukaj razpravo malo na nek drugo smer potegnil, se pravi stran od tega vprašanja statusa pravne osebe. Zdi se mi vsekakor, da je problem, s katerim se danes soočamo, pravi in da so tudi predlagatelji naslovili pravi problem, ampak vsaj jaz ga mislim obravnavati nekako bolj skozi vsebino. Ne? In sicer skozi, tu sem tudi že zadnjič govoril, skozi vprašanje namenskosti porabe sredstev in pa tega, kaj pomeni študentski interes, ker v že obstoječem ZSKUS-u peti člen pravi, da študentska organizacija, citiram, sprejema, organizira in izvaja programe interesnih dejavnosti študentov na področju kulture, izobraževanja, to je na prvem mestu, potem pa sledi še šport, tehnična kultura in drugih področji interesnega delovanja študentov. In kar se nam zdi problem je, da se je danes nekako čisto pozabilo na to, kaj ne bi ta študentski interes pomenil, kaj ne bi pomenila namenska poraba sredstev, da se študentsko organiziranje v veliki meri komercializira, da so pogoste tudi prakse recimo privatizacije določenih zavodov, ki se bo na dolgi rok po mojem pokazalo, da tu pač nekako ni bila prava smer. Se pravi, mi nas načelno mislimo, da ta komercializacija vsebin in nudenje študentom samo tega, kar si študentje želijo, ne pa tudi tega, kar oni potrebujejo, da je tukaj en velik del problema in da kar študent potrebuje niso v prvi vrsti recimo množične zabave in podobne zadeve, ampak da gre tudi tukaj za druge stvari. Seveda mi na Radio Študent mislimo, da ta študentski interes in tudi namensko porabo sredstvo boljš, da to nekako temu bolj ustrezamo. Vsako leto izobrazimo ogromno število novih študentov za novinarski poklic, imamo več kot 200 sodelavcev, ki z nami sodeluje in tako naprej. Dobili smo tudi status medija posebnega pomena, ampak tu ostaja ta status na nek način prazna beseda, če ni tu podprto tudi na nek drugačen institucionalen način. Nam ta status pravzaprav ne pomaga. Financiranje strani ŠOV se je recimo v zadnjih dveh letih iz 257 tisoč zmanjšalo na 150 tisoč, to je naš temeljni vir financiranja in na ta način pač ne moramo delovati. No? Tako da se mi zdi, da je tu problem, da bi mogli več o tej vsebini tega, kako namensko porabo sredstev in kaj sploh pomeni študentski interes v tem kontekstu razpravljati. Hvala.
Hvala lepa tudi vam. Želi še kdo besedo? Ste že imeli besedo? Jaz bi samo čisto na kratko, da ne bo pomote odgovoril, samo vprašal me je, kaj počnem tukaj, odzval sem se vabilu, ki... Ne, glejte, odzval sem se vabilu, samo trenutek, dajte se prosim ustaviti, jaz vodim sejo, vabljeni ste dobili besedo, ste predstavili svoja stališča, besedo dajem dalje. Poslanci imate še kaj, bo še kdo razpravljal, predlagatelj izvoli. Hvala za besedo. Jaz bi pa rad slišal od ostalih strank za tem omizjem, kako se opredeljuje do tega zakona, še posebej do koalicijskih strank, pa seveda tudi od gospe ministrice oziroma od predstavnikov ministrstva. Hvala lepa. Besedo ima kolegica Ljudmila Novak. Izvoli. Spoštovana gospa ministrica, vsi skupaj lepo pozdravljeni. Res, da sem iz opozicijske stranke, sem si pa vzela za to tematiko kar nekaj časa in sem prisluhnila obojim, predlagateljem novega zakona, kakor tudi predstavnikom ŠOS-a. Bila sem tudi 2 uri na tej javni predstavitvi mnenj in na koncu moram reči, da sem ugotovila, da po eni strani problematika obstaja, da niso vse stvari ustrezno urejene v obstoječem zakonu, da bi pa novi zakon prinesel tudi nekaj problemov. Še posebej glede študentskih klubov in njihovega statusa, koliko sem razumela na tej javni predstavitvi. In tako kot je govoril predstavnik Radija Študent, mislim, da ne sme biti glavni namen te študentske organiziranosti vrtenje denarja in kapitala, ampak dejansko odgovor na vprašanje oziroma potrebe študentov. In tudi glede na to, da se tukaj vrti precej denarja, je potrebno, da je ta stvar transparentno urejena in da tudi ne nazadnje smo vsi, ki nekako smo na javnih funkcijah, tudi izpostavljeni oziroma pod kontrolo Komisije za preprečevanje korupcije in mislim, da bi tudi tukaj morali biti podvrženi strožim kriterijem vsaj tisti funkcionari na najvidnejših mestih. Ker pa očitno ti dve organizaciji ali interesni skupini nista našli skupnega jezika, mislim, da je vseeno najbolj pristojno za to področje ministrstvo za izobraževanje, ki bi moralo pripraviti svoj zakon, upoštevati vse te pomanjkljivosti, ki so vidne iz sedanjega zakona, predvsem pa je potem potrebna tudi kontrola nad izvajanjem zakona. Če tudi zakon ima rešene vse probleme, pa če se ne izvaja kontrola, potem vemo, da tudi zakon ne more delovati. Tako da jaz se zavzemam za to, da ministrstvo pripravi svoj zakon, seveda v sodelovanju z vsemi zainteresiranimi, predvsem pa tudi volitve. Tukaj velikokrat slišim, da so nepravilnosti, vendar pa spet ne moremo to primerjati z volitvami, ne vem, državni zbor ali kakršnimi koli drugimi volitvami, ker to dejansko je zahteven poseg. Tudi stranke, ki vedno organiziramo volitve, pa vemo o pregledu, da naredimo hote ali ne hote takšno ali drugačno napako. Zato mislim, da zato, da bo dostopno čim večjemu krogu študentov tudi to, da bodo lahko kandidirali, da bodo lahko izvoljeni, mislim, da morajo biti postopki sicer transparentni, ne pa preveč zahtevni. Lepa. Beseda ima predlagatelj. Izvoli, Miha. Hvala. Samo to bi rad pač pojasnil, da je namen tega zakona ta, da stopi na žul koruptivnim praksam in malverzacijam, ki se dogaja znotraj študentskega organiziranja in ne, da kakorkoli grani življenje študentskim klubom, zato je pač tudi napisan na tak način, da klubom ne bi kompliciral življenja, kaj strašno oziroma in ga sploh ne bi kompliciral in večkrat sem to že povedal na tem odboru, tudi tako rad povem, da so študentski klubi daleč najbolj zdrav del študentskega organiziranja in pač jih nikakor ne dobijo s tem zakonom kakorkoli pač po glavi, to pač preprosto ni res. Hvala. Hvala lepa. Besedo ima gospa, izvolite, če se lahko predstavite, prosim. Lep pozdrav, Nataša Musar-Mišelič, prihajam z Računskega sodišča,
kjer se s problematiko, ki jo obravnava predlagana sprememba zakona, na nek način srečujemo vsakič, ko pravzaprav želimo opraviti revizijo ali ŠOS-a ali kakšnega očovov. Zgodi se nam namreč naslednje, ne? Da dobimo ugovor na sklep o uvedbi revizije z trditvami, da ne gre za osebo javnega prava oziroma da računsko sodišče za revizijo ni pristojno. In tukaj bi se navezala na gospod Prelesnik, ne? Če, ker govorimo pač o prvem členu in o vprašanju tega, ali je potrebno v zakon zapisati, da gre za osebo javnega prava, če to v zakon zapišemo, je ta problem rešen. Ne? Če v zakonu ostane zgolj oseba javnega prava, potem pravzaprav povzročamo delo mnogim organom, ki morajo vsakič znova na podlagi pravne teorije pravzaprav odločati o tem, ali gre za osebo javnega ali za osebo zasebnega prava, bodi si, da je to pooblaščenka, bodi si, da so to sodišča, kamor gredo odločitve pooblaščenke, bodi si konec koncev, da je to senat računskega sodišča, ki mora pred uvedbo revizije vsakič na novo pravzaprav odločati o tem, ali je sploh pristojno. Hkrati bi tukaj dodala še, da pravzaprav, če se zapiše v zakon, da gre za osebo javnega prava, potem niti ni potrebna sprememba 10. Člena oziroma 3. Odstavek tega člena, ki izrecno govori o nadzoru računskega sodišča, kajti če je to oseba javnega prava, je potem računsko sodišče že po zakonu o računskem sodišču avtomatično pristojno za nadzor in so vse te dileme razrešene. Če ne bo zapisano, da gre za osebo javnega prava, te dileme ostajajo. V tem primeru je seveda izjemno dobrodošla izrecna določba v zakonu o skupnosti študentov. Bi pa tukaj želela opozoriti, zato to danes predvsem sem tukaj, da predlog zakona predvideva, da bi bilo določeno, da računsko sodišče vsake 2 leti opravi revizijo. Ta določba je z naše strani problematična. Želimo, da je v naši ureditvi povsem jasno, da je računsko sodišče pristojno za nadzor ŠOS-a, ŠOV-a in tako naprej. Bodi si, se pravim na ta način, da je zapisano, da gre za osebo javnega prava, bodi si za izrecno določbo, vendar pa že sama neodvisnost računskega sodišča pravzaprav je v nasprotju z temi določbami o obveznih revizijah na neka obdobja. Te revizije so po zakonu o računskem sodišču, se pravi obvezne vsako leto ali vsake 2 leti, rezervirane za najpomembnejše subjekte v državi, to je za državni proračun in obe blagajni, pokojninsko in zdravstveno. In menim, da bo zadostovala določba, da pač te nadzore opravlja računsko sodišče, da pa ni ustrezno in primerno, da je v zakonu za, bom rekla, subjekt, kot je ŠOS, predvideno vsake 2 leti. Ker to pač, se pravi, pliva na neodvisnost našega organa, zoža na možnost opravljanja drugih revizij, pa tudi bi rekla, da je v državi vendar le z vsem dolžnim spoštovanjem do ŠOS-a nekaj pomembnejših institucij, ki niso zavezane, bom rekla, da vsako leto, vsake 2 leti so podvržene nadzoru računskega sodišča. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vam. Predlagatelj, imaš besedo. Lepša hvala. Ja, v resnici vaša vrednostna sodba nam je to všeč ali pa ne, vsekakor pač zdrži, zato smo v resnici tudi amandmirali ta lasten predlog, da smo izčrtali te 2-letne revizije in pač pustili noter samo določbo, da so te revizije pač preprosto redne, tako da mislim, da se na ta način je pač odgovorjeno na vaš pomislek. Hvala. Hvala lepa. Besedo ima kolegica Julijana Bizjak-Mlakar. Izvoli. Hvala lepa za besedo, gospa predsednica. Lep pozdrav tudi vsem ostalim. Ja, ta razprava je bila, kar lahko rečem, strastna, ne današnja, ampak v okviru tega celotnega zakonskega predloga. Lahko rečem, da včasih premalo spravljiva, da so tukaj različni udeleženci te razprave preveč na različnih bregovih, in da so bili v vsem času te razprave premalo, torej da je bilo čutiti premalo pripravljenosti za dialog. Zgleda, da je to kar bolezen naše družbe in tukaj pri mladih je pa še prav, sem pa še prav lahko rečem žalostna, da se to še posebej odraža pri mladih ljudeh, kar seveda pomeni, da obstaja nek deficit v sami naši družbi, torej da se v določenih vprašanjih nismo pripravljeni skupaj vsest, pa se resnično pomeni to pravih vzrokih težav.
In tukaj je veliko težav, sicer ne bi prišlo do tega predloga. Predloga sem bila pravzaprav vesela, ker je odprl veliko dilem, veliko morda tudi realnih problemov. Se pa skozi celo razpravo se je pa dalo čutiti, da gre tudi za bitko za oblast, bitko za denar. Po drugi strani pa vemo, da imamo ogromno mladih ljudi, študentov, ki bi jim pa ta denar, torej ki jim je pa pravzaprav namenjen za to, da se bodo, da bo namenjen za kulturo, za izobraževanje, šport in za druge interesne dejavnosti študentov. In nikakor seveda se ne bi smelo zgoditi, da posega na to področje komercializacija ali pa praksa privatizacije zavodov, kar smo tudi slišali že tudi danes, ne samo v teh razpravah, ki so bile okoli tega zakona. Torej, skratka, sem vesela, da so se ti problemi odprli. Še bolj bom pa vesela, ko bo Ministrstvo za izobraževanje pristopilo k temu, da bo pripravljeno te probleme tudi spraviti v zakon na nek takšen artikuliran način, ki bo seveda omogočil upoštevanje tistih predlogov, ki so smiselni. Zaradi tega tudi podpiram ta naš predlog, ki je bil že danes dan tudi na klop, torej, da bi Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport na podlagi vseh teh razprav in javne predstavitve mnenj v državnem zboru pripravilo zakon, pri čemer bi upoštevalo vse te izsledke, ki so bili danes ugotovljeni in ki so ga, torej ta predlog sklepa, so vložile poslanske skupine koalicije. Tako da je tukaj neke vrste stališče, naše usklajeno stališče, ki se mi zdi, da je, torej da vodi v pravo smer, da je bila na ta način vsaj del te javne razprave, da je bil opravljen, vendar pa mislim, da bo potrebno še kar veliko dela, da bo prišlo do zakona, ki bo ustrezen in ki bo dober. Seveda bo pa to delo precej olajšano na osnovi, lahko rečem, precej dobrega predloga študentske organizacije Iskra, tako da sama sem mu večinoma naklonjena, vendar pa vem, da bo potrebno rešiti še tudi kakšen drug problem, torej da bo resnično sprejemljiv. Mislim pa seveda, da ni pravilno, da bi se sicer volilne bitke odvijale na plečih parlamenta, torej da to nekako ne bi bilo sprejemljivo. Upam, da v tem primeru ne gre za to, čeprav so bili očitki tudi v to smer in da tudi, torej, da tudi poraba denarja, da je že sedaj pod relativno dobrim nadzorom, vendar pa mislim, da je glede na vse te razprave, slišali smo o koruptivnih praksah, o malverzacijah in tako naprej, torej, da se ta nadzor nujno okrepi. Tukaj smo imeli tudi stališče predstavnice računskega sodišča, ki je tudi svoje mnenje podala, tako da bo delo na samem zakonu, ki naj bi v kratkem prišel v parlament, upam, torej, da bo bistveno olajšan. Torej, nikakor ni sprejemljivo, da bi v tej današnji družbi, kjer vemo, da se ogromno ljudi sooča s problemi, kako preživeti, da bi se pa denarji porabljali netransparentno oziroma mimo vseh teh nadzornih inštitucij. Tako da upam, no, da se bo ta problem rešil in da bomo zelo kmalu videli zakonski predlog in ponovno enake deležnike, ki pa bodo tokrat bolj pomirjeni med seboj in se seveda usedli za skupno mizo in ugotavljali, kater predlog je sprejemljiv oziroma da bo res v korist vse študentske skupnosti, ne samo posameznih funkcionarjev študentskih, torej da bo zadeva res takšna, da bomo z njo lahko zadovoljni. Hvala lepa. Hvala lepa. Besedo ima predlagatelj Miha Kordiš. Hvala. Mislim, ta predlog, aktualen predlog, ki je na mizi, že je predlog za korist celokupne študentske skupnosti in tukaj ni treba pač nikakršnega striženja. Je pa, priznam tudi mene, do neke mere presenetla intenziteta razprave oziroma, da ne rečem včasih, celo krvavost razprave, ampak potem
momentu postane presenetljivo, ker se spomnimo, da gre za interesni boj, da imamo pač tukaj nek žakelj denarja, z njim se dela pač kakor se dela, da se nekdo počuti ogroženega in seveda se potem žalčno odzove. To je tisto, kar pač botrovalo silovitosti in intenzivnosti razprave okrog spremembe študentskega organiziranja in to mislim, da nima kaj dosti velik veze z simptomi slovenske družbe karkoltatskega. Skratka, gre za čist klasičen interesen konflikt. Kar se tiče nadzora, da je nadzor do neke mere že zdaj ustrezen, ja pač to ne drži. Če bi to držalo, potem se ne bi ravno kar ukvarjali z malverzacijami, da nima tam na univerzi na Primorskem pa nekemu koklom, ki je v sodnih postopkih pa že 13 let za žrtv študentsko organiziranje in tako naprej. Hvala. Hvala lepa. Besedo ima kolega Kamal Izidor Šakar. Hvala lepa, predsednica, spoštovani vsi prisotni. Zdaj, kar se tiče stranke Modernega centra, smo že povedali, kakšno je naše stališče do tega. Lahko povem na prvo izvajanje predlagatelja, da v stranki Modernega centra smo za transparentnost, predvsem smo pa za dialog. In ta predlog zakona je eklatanten primer tega, je eklatanten primer zakona, ki ni bil pripravljen v dialogu s ključnimi deležniki in uporabniki tega zakona. Zato ga tudi zavračamo in v ta namen smo tudi opravili kar nekaj srečanj in sestankov z zainteresirano javnostjo in tudi uporabniki tega zakona. Lahko pa potegnemo nekaj dobrega iz tega, ne? Glede na to, da je bila ta debata že enkrat omenjeno kar žolčna, da se je odprla ta debata v širši javnosti. Jaz sicer sam na javni predstavitvi mnen nisem mogel biti prisoten, ker sem imel druge obveznosti, pa vendar sem po pogovorih s tistimi, ki so bili prisotni na tej javni predstavitvi mnen, ugotovil nekaj, da se je pojavil kar nekaj odprtih vprašanj v zvezi z študentskim organiziranjem, v zvezi s tem zakonom, ki je pred nami, in da na nek način se je odprl tudi dialog ali pa debata med tistimi ključnimi deležniki, ki delujejo v študentskem organiziranju, kar se mi tudi zdi kar pomembno in vsi udeleženi so izkazali interes za to, da se zadeva uredi na čelu z ministrstvom za izobraževanje. To je ena ključnih točk tega predloga zakona. Zaradi tega smo se tudi v koaliciji potem pogovarjali, da bi predlagali ta sklep, da poskušamo še enkrat spraviti za mizo ključne deležnike ob seveda mediaciji ministrstva v okviru strukture sveta vlade za študentska vprašanja, ki je temu namenjena. In sam sem seveda zagovornik, to sem že enkrat povedal, pa verjetno bom še večkrat, zagovornik načela nič o mladih brez mladih. In ta zakon je nujno sprejet ali pa pripraviti v sodelovanju z mladimi uporabniki letega. Zaradi tega smo tudi naložili v tem sklepu ministrstvu, da do konca leta 2016 izvede seveda nekaj sestankov sej sveta vlade za študentska vprašanja. V tem času poskuša pripraviti tudi novelo zakona in seveda prideti v državni zbor z njo, kjer se bodo rešile se tudi ključne dileme, ki so se v tej celotni debati izpostavile. Hvala lepa. Besedo ima gospa ministrica. Izvolite. Ja, prijazen pozdrav vsem. Naj povzamem, da smo mi v zadnjem času že kar nekajkrat sodelovali z vsemi vpetimi stranmi glede spremembe zakona, o katerem zdaj le razpravljamo.
Tudi na samem svetu Vlade Republike Slovenije za študentsko vprašanje v zadnjem tednu septembra smo povabili vse strani, zato da smo že iskali dialog in moram reči, da je bila razprava zelo konstruktivna in se tudi zahvaljujem vsem za dober dialog. Odprli smo seveda vsa vprašanja, ki so tudi tukaj nanizana, tako z ene kot z druge strani, in zedinili smo se seveda tudi o tem, da je potreben nov zakon, kjer vsa ta vprašanja tudi v dialogu na novo umestimo, odgovorimo na nje in še posebej smo se pri tem dotaknili transparentnosti, tudi na sami seji je pravzaprav korespondenčni sklep tudi že bil predlagan, da je to ena od tistih ključnih točk, kjer smo vsi enotni, da jo ne le zahtevamo, ampak da jo seveda tudi z vseh strani zagotavljamo. In seveda se glede na povezani prvi člen to tudi v dialogu naprej postavi na svoje mesto. S tem sta se strinjali tako udeleženi predstavniki Iskre, kot seveda ŠOS-a in vsi drugi člani Sveta Vlade Republike Slovenije za študentska vprašanja. Ministrstvo je tukaj medijator v okviru svojih pristojnosti. Namreč študentje so skupnost, ki seveda mora o sebi odločati na način, ki ga so razmerno glede na aktivnosti in pristojnosti, ki jih imajo, glede na seveda način organiziranosti, privzamejo nase in morajo do tega tudi odgovorno postopati. In to je prvo izhodišče, ki ga bomo tudi sledili pri pripravi tega zakona. Hvala lepa. Besedo ima predlagatelj. Izvoli, Miha. Najlepša hvala. Se bom pač odzval na razpravo tam kolega Kamala, kako gre tukaj za manko dialoga? Poglejte, mislim, praktično vsaka relevantna inštitucija, ki ima opravka s študentskim organiziranjem, se je pozitivno odzvala na ta predlog zakona. Pa ne se gre za KPK, za računsko sodišče, za informacijsko pooblaščenko, pač vsi pač vidijo prednost določenih rešitev, ki so se znašle v tem zakonu. Edin, ampak res edin, ki ima probleme s tem zakonom, je ŠOS. Pa še to ne ŠOS in njegove organizacijske oblike v celoti, da se razumemo, ampak samo posamezniki znotraj ŠOS-a, ki ne po naključju pretežno se opadajo s tistimi posamezniki, ki so na pozicijah moči znotraj teh študentskih organizacij. Tako da je šel ta zakon mimo dialoga, mimo razprave in mimo načela nič o mladih brez mladih, pač preprosto ne zdrži. Če bi pa radi, da bo študentska organizacija blagoslovila tak zakon, študentska organizacija, v kateri so na pozicijah moči prav tisti, proti katerim in proti njihovim praksam je ta sprememba zakona usmerjena, ste se pa zmotili. Kakor sem že prej rekel, tukaj gre za interesni boj. Če hočeš nekomu stopiti na prste, mislite, da bo ta človek potem zamjavkal in se temu uprl, ali bo pač rekel, ja, pravilno. To je dobro za transparentnost in za smotrno porabo javnih sredstev. Seveda ne. Pač standard, ki ste ga v SMC-ju s takim stališčem postavili, je približno tako, ker da bi proti tajkunsko zakonodajo moral usklajevati z Igorjem Bavčarjem. Ali pa kazenski zakonik usklajevati z morilci. Pač to je neka logika, ki jo pač demonstrirate. Kar se tiče dialoga, da je prišlo do dialoga, da se vsi udeleženi da so se pripravljeni pogovarjati in da obstaja neka pozitivna energija, kako bomo vse te probleme reševali, ja, ta energija obstaja zdaj. Zaradi tega, ker se pač tiste nosilci spornih praks znotraj študentskega organiziranja počutijo ogroženje, da jim bo ta predlog zakona pristrigel peruti. Zato lahko zdaj govorimo o pripravljenosti za dialog. Zato. Če ne bi bilo tega predloga zakona, mislite, da bi študentska organizacija samo prišla na plano s predlogom, ja, dajmo zakon o skupnosti študentov spremeniti na način, da bo študentsko organiziranje podlegalo KPK-ja, pa računskemu sodišču, pa tako naprej. Seveda ne. Če bi bilo na tem kaj resnice, potem bi se to zgodilo že v zadnjih 20 letih, pa se ni. Zelo dobrim razlogom. Eto, hvala. Hvala lepa. Ja, izvoli, Kamal. Hvala lepa. No, jaz moram to primerjavo, da kazenski zakonik usklajujemo z morilci, ostro zavrniti, ne? Ker ŠOS v tem primeru, ne, tudi sam dobro veš, je legitimni predstavnik študentov. Je tako? In tudi izvoljen predstavnik študentov. Ne? In ne moreš primerjati
tega, da z morilci usklajuješ kazenski zakonik, ker ga pač ne, ne, ker oni so pač neke svoje vrste. Ne. Hvala lepa. Na kratko, predlagatelj, prosim. Seveda, ne, jaz samo pač primerjam nek odnos. Temu se v formalni logiki reče argumentom ad absurdom, oziroma da ti zreduciraš neko argumentacijo, potegneš njene konsekvence do posledne točke in vidiš, kam te pripelje. To ti na koncu pa potem pokaže, kako zelo slaba potem ta argumentacijska strategija je. A ne? Kar je ta, čemur ta primerjava z Igorjem Bavčarjem, pa usklajevanjem protitajkunske zakonodaje in usklajevanjem kazenskega zakonika z morilci služi, je pač samo to, da bolj jasno, plastično pokaže, s kakšnim argumentom in s kakšno logiko v SMC-ju nasprotujete spremembam zakona o skupnosti študentov. Pač struktura vašega argumenta v enem in v drugem slučaju je popolnoma enaka, samo da v primerih, ki sem jih navedal, absurdnost tega argumenta šele zares zasije. Hvala. Hvala lepa. Besedo ima Žan Mahnič. Izvoli. Ja, hvala, predsednica. Jaz se strinjam s kolegom Komalom, saj tukaj, no, da koalicija res ne usklajuje kazenskega zakonika z morilci. Je pa res, da koalicija trikrat zavrne predlog spremembe kazenskega zakonika, ki ga predlagamo v SDS, potem pa čez eno leto pride s ta istim predlogom v ta državni zbor. Potem, ko so ugotovili, da se je dve let vsaj en terorist sprehajal po Sloveniji, ne, in ga pač niso bili sposobni preganjati, ker ni bilo prave zakonodaje. Pa če pustim to, da mene ta seja spominja in tudi prejšnja na sejo, kadar obravnavamo poročilo FIHA na odboru za delo, družino, socialne zadeve in invalide, ko pridejo različne interesne sfere, se med seboj prepirajo, potem pa se naj poslanci postavimo v vlogo sodnikov in damo bodi si eni, bodi si drugi strani prav. Pa vendar le moram reči, no, da malokrat se zgodi, da se v Združeni levici in v Slovenski demokratski stranki strinjamo, tokrat se, mi ta zakon podpiramo, podmladek naše stranke se je udeležil tudi javne predstavitve mnenj, povedali smo, kaj si mislimo, za razliko od nekaterih študentskih organizacij, si nismo delali samo promocije in predstavljali, kaj počnemo in kaj ne. Ne strinjam se tudi, da ta zakon oziroma ta predlog zakona poteka mimo javne razprave. Kaj je še boljša javna razprava kot pa javna predstavitev mnenj, kar se je izglasovalo na seji, ki smo jo imeli v mesecu juliju, in resnično smo v SDS mislili, no, da je koalicija takrat tudi s podporo tej javni predstavitvi mnenj mislila pozitivno, predvsem v smeri, da sliši različne strani, da pride potem z nekaterimi svojimi predlogi popravka tega predlaganega zakona in da bomo danes ta zakon tudi potrdili. Žal ni tako, namesto tega smo dobili predlog sklepa koalicijskih poslanskih skupin. V SDS-u ga ne bomo podprli, niti ne bomo glasovali proti. To je pač na strani koalicije, da se izglasujete tak sklep. Mogoče bi ga malo modificirali, da bo bolj koalicijski. Ne? Tukaj ste napisali in skupaj s širšo študentsko javnostjo, da naj vlada nemudoma pristopi k pripravi novega zakona o skupnosti študentov. Tukaj mogoče dajte noter, k pripravi novega sistemskega zakona o skupnosti študentov ob predhodni temeljiti analizi, ne? Da bo pač sledilo rdeči niti koalicije, ki jo ponavlja že celoten mandat, ki sledi že celoten mandat, skratka analiza na analizo, zavračanje zakonov, ker niso sistemski. Pustimo, kaj si mislim o inštitucijah, kaj si mislim o vodilnih v teh inštitucijah, ampak Računsko sodišče, KPK, informacijska pooblaščenka so danes bili jasni in jaz resnično ne razumem oziroma po eni strani lahko razumem, da se študenti izogibajo transparentnosti, izogibajo nadzora, tisti študenti, ki vodijo to študentsko organizacijo Slovenije. Mislim pa, da bi bil najboljši pokazatelj, če bi naredili analizo med samimi študenti, če bi šli do študentov in jih vprašali, kaj imate vi od ŠOS-a, kaj menite,
da ŠOS počne, lejte, razen kakšne ugodne fešte v kompanjerosu, v cirkusu ali kjerkoli, govorim seveda za Ljubljano, kaj drugega se verjetno kdo ne bi mogel spomniti, mogoče kje še kakšne jadrnice, kakšnega bazena, kakšnih drugih finančnih malverzacij. Politične stranke smo stalno pod nadzorom, smo stalno pod pritiskom, polagamo račune, kar je seveda prav, ne nazadnje bil tak zakon sprejet. S tem Virantovim zakonom smo delovanje političnih strank zbirokratizirali do konca, ne, pa takrat ni nihče prišel v parlament in rekel, dajmo zavrniti ta zakon, ker bojo politične stranke uboge, ker bojo tiste, ki so šele v nastajanju brez primernih strokovnjakov, da bi lahko nastopili na volitvah in kaj vem, kaj še vse sem danes tukaj poslušal, lejte, to je brez veze. Mi smo takrat tisti zakon sprejeli, ki je predvsem na škodo politični strank, ampak da bo šlo za večjo transparentnost, da bo volk si tako zacela, da ima tudi javnost občutek, da se nekako približujemo temu, kar javnost želi in ker je oh in sploh prepričanje, da je politika tako ali tako sama korupcija, ne, zdaj korupcija, bodoča korupcija se kali tudi v vodstvu študentske organizacije Slovenije, takšno nasprotovanje zakonom in pa predlogom, predvsem pa amandmajem, ki smo jih vložili tudi v Slovenski demokratski stranki, da se omeji plača teh funkcionarjev na 54. plačni razred, da se razgrne tudi premoženje funkcionarjev. Vsi ga moramo razgrniti, vključno s poslanci, pa s tem osebno nimam nobenih težav, da je pravno sodišče tisto, ki je pristojno za spore v zvezi z volitvami. Skratka, gre za zadeve, ki bi jih lahko nekako po SMC-jevsko rekel, da krepijo pravno državo, da krepijo transparentnost. Žal, nič od tega ne bo danes sprejeto. Če do sedaj niste vzpostavili dialoga na ministrstvu za izobraževanje, dvomim, da ga boste sedaj. Tukaj se bi strinjal s kolegico, bivšo kulturno ministrico Julijano Bizjak Mlakar, ki je dejala, da je res neverjetno, no, da se mladi ne morejo sesti za mizo in zmeniti, ampak ma kolega Kordiš prav, ne, pač posredi je denar, posredi so milijoni in tudi v tej smeri bi bilo potrebno v prihodnosti razmisliti. Daj, konc leta 2016 bo čez 3 mesece, vlada se bo ukvarjala trenutno z interpelacijo, ministrica konkretno se bo tudi ukvarjala z interpelacijo, ker je vložena proti njej in jaz mislim, da z vsem svojim aparatom ne boste sproducirali niti enega sestanka, kaj šele kakšnega zakona. Hvala lepa. Hvala lepa. Imam eno pooblastilo in sicer poslanka Jelka Godec pooblašča poslanca Jožeta Tanka. Besedo dajem še kolegu Janku Vebru, potem bom pa zaključil razpravo k prvemu členu. Izvoli. Hvala za besedo in lep pozdrav vsem. Naj uvodoma povem, da menim, da je bila odločitev odbora pravilna, da se izvede javna predstavitev mnenj vezano na spremembo in dopolnitev zakona o skupnosti študentov. Ne nazadnje pa lahko povem tudi, da smo tudi preden je skupina poslank in poslancev vložila v proceduro državni zbor omenjeni zakon, seveda imeli priložnost se seznaniti s vsebino zakona tudi pred to vložitvijo in naša ocena je bila, da je potrebno besedilo zakona dodatno izčistiti, preden gre v proceduro državni zbor in smo tudi ponudili pomoč pri tem. V razpravi, ki je bila tako na javni predstavitvi mnenj kot tudi na seji odbora, mislim, da lahko ugotovimo naslednje, da je vendarle izjemno jasno opredeljeno pravzaprav iz vseh inštitucij, ki so predvsem odgovorne za izvajanje nadzora nad porabo javnih sredstev, da je potrebno zelo jasno opredeliti pravno subjektiviteto študentske organizacije. Tako da ta status osebe javnega prava je tisto, kar je bilo praktično v tej razpravi izpostavljeno pravzaprav od vseh.
tako od informacijske pooblaščenke kot tudi Komisije za preprečevanje korupcije, kot seveda tudi računskega sodišča. Torej, mislim, da je ta razprava dala odgovor vsaj na to vprašanje, kako vidimo nadaljno pripravo zakonodaje in urejanje razmer pravzaprav pri delovanju študentske organizacije v prihodnosti. Res pa je, da je besedilo, kot sem povedal, v nekaterih primerih resnično še neizčiščeno. Ne? In tudi Komisija za preprečevanje korupcije oziroma njen predsednik, recimo na javni predstavitvi mnenj, je tudi sicer pozdravil, da se v določbe zakona vključijo tudi da se vključi tudi ta inštitucija, ampak vendarle izkazalo se je, da pravzaprav pri pripravi zakona, besedilo zakona, Komisija za preprečevanje korupcije ni sodelovala. Ne? Torej, izrazila je interes, da sodeluje, da se izčisti dejansko postopek in vloga, na kakšen način bi seveda tudi znotraj tega sistema se lahko ustrezno vključile tiste določbe, ki so opredeljene v zakonu o integriteti in posledično potem seveda tudi prenos tega postopka v samo delovanje študentskih organizacij. Torej, to je eno od vprašanj, ki ga bo potrebno v prihodnosti zagotovo izčistiti. Naslednje vprašanje, ki se nanaša na postopek volitev, je zagotovo vprašanje, ki ga ne moremo opredeliti poslanke in poslanci z vložitvijo zakona, ampak mora biti zelo usklajeno in predvsem usklajeno znotraj študentskih organizacij. Predvsem pa mora biti usklajeno in dogovorjeno tudi s fakultetami, ki imajo določene, če lahko temu rečem, obveznosti po tem zakonu pri izvedbi volivnih postopkov. Torej, tudi fakultete je potrebno vključevati v ta proces in jim omogočiti, da potem sam postopek volitev je usklajen tako med študentskimi organizacijami, kot seveda tudi s posameznimi fakultetami, ki prevzamejo tudi določeno odgovornost za to, da je ta potek res dogovorjen in usklajen tudi z njimi. Zato se tudi pridružujemo stališču, ki je na nazadnje bilo predstavljeno strani ostalih koalicijskih partnerjev, da ministrstvo kot resorno ministrstvo za to področje seveda pripravi rešitve v noveli zakona, ki bodo seveda vključevale tako in povzemale razpravo na odboru, kot tudi pri javni predstavitvi mnenj, kot tudi seveda izkoristiti priložnost vseh tistih, ki so že izrazili interes, da bi pri tem sodelovali, kot je KPK, kot je, lahko rečem, verjetno, da tudi računsko sodišče in tudi informacijska pooblaščenka. Hvala. Hvala lepa. Imam še en razpravljavec, in sicer kolega Tomaž Lisec. Izvoli. Ja, hvala, predsednica, za dano besedo. Spoštovani gostje, kolegi, kolegice, lep pozdrav. Bi začel tukaj, ker je predhodnik končal glede usklajenosti zakona. Dejstvo je, da je študentska organiziranost potrebna, je vprašanje, v kakšni meri in na kakšen način je potrebna ta delovanje študentske organizacije. Sam se z področjem študentskega organiziranja ukvarjam na takšen ali drugačen način že več kot 10 let in sem eden izmed tistih, ki sem dokaj kritičen, predvsem do tistih prejšnjih vodstev, kjer se komaj sedaj pokažejo, kakšne napake in zablode pri delovanju študentske organizacije so se pojavljale, tako da v tej smeri sicer je trenutno vodstvo, predvsem verjetno na podlagi tega dejstva, da je veliko bolj pod nadzorom ne samo študentov, predvsem pa različnih organizacij, pristopilo k bolj resnemu delovanju, kar tudi sam osebno podpiram. Dejstvo pa je, da če bomo razmišljali o tem, da bo zakon dober za obravnavo, potem, ko bo usklajen, potem zakona sploh ne bomo dobili. V tem mandatu smo imeli že kar nekaj poskusov na različnih področjih, ko je vlada rekla, bomo uskladili med tistimi, ki so pri črki A in med tistimi, ki so pri črki Ž. In potem se tam nek na sredini dobili in dobili smo z maske. Kolektivno upravljanje avtorskih pravic, dimnikarstvo, etc., etc. Vedno vlada, ker se ne zna odločiti, sprejme neko kompromisno rešitev,
s katero pa itak ni noben zadovoljen in potem ne rešuje nič v praksi. In vsi zakoni, ki se sprejemajo, so del problema in ne rešitve, kajti potrebujemo tako predsednika vlade, kot pa tudi ministre, ki bodo rekli, takšna je moja politika in od nje ne odstopam. Ne pa, moja politika je takšna, da bo vsi saj malo srečni z mojo politiko. Politika kompromisov je najbolj gnila politika. Mora biti tudi zraven. Ampak včasih ta politika ravno zato politika kompromisov, ker se nekdo ne zna odločiti. In ko danes poslušamo besede tako strani gospe iz računskega sodišča, gospe informacijske pooblaščenke in tako naprej, glede tudi teh debat, ali študentska organizacija kot oseba javnega prava da ali ne, kako je z volitvami, kako je z nagradami, funkcionarjem in tako naprej. Zakon ni idealen, ampak je opozicijski zakon in v tem mandatu smo imeli ogromno vladnih zakonov, ki jih je zakonodajna pravna služba še veliko bolj raztrgala kot pa ta zakon. In tudi amandmaji, ki so jih pripravili tako poslanci Združene levice, kot tudi, ko smo jih pripravili poslanske skupine SDS, še nadgrajujejo ta zakon. In potem spet poslušati po dveh letih tega mandata, kako pa bo ta vlada in vsa ministrstva po to vlado pristopilo k sistemski rešitvi, ki bo usklajena z vsemi deležniki, jaz se to preprosto ne verjamem več. Kot je že prej kolega Žan povedal, je en par interpelacij, je problematika, s katero se vsaj pol leta tukaj srečujemo, da pač ena organizacija znotraj študentske organizacije ni zadovoljna. Jaz sem prepričan, če bi vse entitete dali znotraj študentske organizacije med sabo, ne bili zadovoljni, bi rekli Štajerci ne, šol Ljubljana je privilegiran, potem študentski klubi bi rekli, da bi oni radi večji kolač in tako naprej in tako naprej. Skratka, bolj, namesto bolj, da bi zgodbo zapirali, jo bomo odpirali. Namesto, da bi bili bližje rešitvi, bomo s vsakim postopkom in korakom in tudi s takšnimi sklepi, ki so tukaj pripravljeni strani koalicije, bolj oddaljeni od rešitve in nekakor ne k tistemu vsaj, kar se moramo zavezati mi poslanci, če že ne nevladne organizacije, to pa je, da iščemo rešitve in ne, da jih prelagamo na nevladne organizacije, pa upamo, da se bi morda v tem primeru študentske entitete med sabo zbližale in tako naprej. Skratka, jaz še vedno trdim, no, da včasih marsikdo tako v tem parlamentu, kot pa tudi predvsem na ministrstvih pozabila, da smo izvršilna in zakonodajna veja oblasti, ne pa nek debatni klub, ki čaka in upa, da se bodo zadeve sliko prej same od sebe rešile. Tako da jaz predlagam, da namesto, da glasujemo o tem predlogu sklepa k prvi točki dnevnega reda, da gremo naprej, sprejemo tudi te amandmaje, tako strani Združene levice, kot tudi poslanske skupine SDS, ki so v skladu z tistim, kar govorijo gospe in gospodje iz KPK-ja, računskega sodišča in informacijski pooblaščenec, da naredimo zadeve bolj transparentne. In spoštovani kolegi, predvsem iz SMC-ja, milijonkrat smo slišali v tem mandatu besede transparentno. Imate glasovalni stroj, lahko pritisnete tipko za in podprete amandmaje in predlog zakona, ki rešuje marsi v veliki meri to zadevo glede transparentnosti delovanja študentskega organiziranja. In še enkrat, verjamem, da tudi vodstvo študentske organizacije ta zakon ni najbolj po volji, ampak če hoče biti kot prvo vodstvo študentske organizacije, ki pa bo šlo stopničko više od svojih predhodnikov, ki so v kazenskih postopkih, bi sicer morda za grenko pililo, ampak saj z neko podzavestjo, da pa se je nekaj spremenilo, podprli tudi ta zakon. Izvoli. Hvala za besedo. Samo pač ena pripomba. Zakonodajno-pravna služba se je odzvala na tak zakon, na ta naš zakon z dvema pripombicama, drobnima, tako da je to nekako zelo ok odzivno, pa še te dve pripombice smo sanirali z predlogi amandmajev. Ampak ker vidim, da se koalicijska srca nič kaj nočejo omehčati, bom naredil še en korak nazaj in pač dal predlog, da izčrtamo
v temu zakonu določbo, da študentske organizacije postanejo pravne osebe javnega prava, kar so najbolj problematizirali predstavniki ŠOS-a. So rekli, da z drugimi deklariranimi cilji se pa vendarle strinjajo in da ostalo je načeloma ok, vsaj kakor sem poslušal prej razpravo, da to pač pravna oseba javnega prava je pa tista stvar, ki jih najbolj moti. To še zmeram pomeni, da ostane podrobnejša ureditev volitev, to še zmeram pomeni, da ostane protikorupcijska klauzula in to še vedno pomeni, da ostane računsko sodišče. To je pač predlog, ki ga podajam, če ga je koalicijska stran pripravljena podpreti. Verjetno bo potrebno pripraviti v pisni obliki, predlog. Ja, zato bi pa prosil 15 minut pauze. Za pripravo? Ja. V redu. Odrejam 15 minut odmora. 14. Dobimo se ob 10.30. Ja, torej nadaljujemo sejo, prekinjeno sejo. Na mizo smo dobili torej predlog za amandma odbora in sicer k prvemu členu. Člen se črta. Obrazložitev bo podal predlagatelj. Izvoli, Miha. Lepa hvala. Ja, najostrejše nasprotovanje znotraj tega zakona se ne dogaja niti pri protikorupcijskih klauzulah in tako ne dogaja se pri računskemu sodišču, ne dogaja se pri informacijah javnega značaja. Daleč najbolj pereč problem za glavne nasprotnike zakona predstavlja prvi člen, ki določa, da je ŠOS pravna oseba javnega prava. In zaradi tega smo se kot predlagatelji na tej seji odločili narediti korak nazaj in predlagati, da se člen o določitvi pravne subjektivitete črta. To še zmeram pomeni, da ostajajo pomembne dopolnitve in dosežki tega zakona nedotaknjeni. Tukaj govorimo o KPK-ju, tukaj govorimo o računskem sodišču, tukaj govorimo o dostopu do informacij javnega značaja. Žal, s tem postane zakon manj temeljit, kot je bil, ampak zaradi tega nemara postane sprejemljiv, saj če sledim pač besedam, s katerimi so postregli tudi nasprotniki tega zakona na temu odboru. Ni pa, bi rekel, politična operacija kompromisa ali pa koraka nazaj. Edini razlog, zakaj sem se oziroma smo se v Združenju Levici odločili to narediti. Potekala je debata na Ministrstvu za izobraževanje pod okriljem Ministrstva za izobraževanje, kako pa pristopiti k vprašanju študentskega organiziranja in nek napredek je bil na teh pogajanjih in teh pogovorih narejen. In kolikor razumem, kolikor vem, je prišlo do uskladitve marsikaterih sprememb, ki so že zelo blizu tega, kar dobimo z našim zakonom o skupnosti študentov, če črtamo ta prvi člen o določitvi pravne subjektivitete. Kar želim reči je, da na tak način zakon postane praktično usklajen in brez večjih problemov in da odpadajo vsi ključni zadržki za nasprotovanje temu zakonu. Sicer bi pa prav lepo poprosil predstavnike ministrstva, če se do tega našega predloga lahko opredelijo in če lahko tudi postrežejo z potekom pogajanj in z izplenom pogajanj na vse zadnje, zato da vam ni treba verjeti na mojo besedo, ampak da slišite iz ust predstavnikov ministrstva, kako daleč to pravzaprav sega. Sem se želel na to temo že pred odborom pogovoriti in uskladiti z ministrico za izobraževanje, ampak je pač nisem uspel med pauzo ujeti, zdaj pa tudi žal se še pač ni vrnila, tako da bom poprosil kateregakoli izmed predstavnikov ministrstva, da spregovori na to temo, kar se pa mene tiče, pa lahko na zadnje tudi počakamo, da se ministrica vrne. Hvala. Hvala lepa. Želi predstavnica ministrstva? Ja, predstavnik, gospod Boh, izvolite.
Ja, hvala lepa. Glede na to, da smo bili direktno povprašani, bom tudi nekaj stavkov direktno odgovoril, kolikor bo karkoli še za dodat, ko se ministrica vrne, bi prosil, da pač dopustimo tudi to možnost, da še ona kakšno stvar v tem kontekstu doda. Zdaj, dejstvo je tako, kot je bilo pač povedano strani predlagatelja zakona, da je na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport pravzaprav že pred javno razpravo oziroma pred predstavitvijo v državnem zboru in tudi potem še potekala relativno intenzivna razprava, na kateri so bili vključeni oziroma prisotni in aktivno vključeni različni deležniki, tako študentski klub Iskra kot ŠOS in tudi na svetu za študentska vprašanja smo to vprašanje pač obravnavali. In dejstvo je, da je bil dosežen dogovor v mnogih točkah oziroma praktično v večini točk, ki so odprte, prvič, kar se tiče, kar je bil najpomembnejši oziroma verjeten eden izmed ključnih dogovorov, da so bolj pomembne oziroma, da so prioritetne druge točke, ne pravni status subjekta, torej ali je zasebnega ali javnega prava, je bilo dogovorjeno, da je to stvar, ki sicer je pomembna, pa vendar so vprašanja, kar se tiče transparentnosti, nadzora, tako računskega sodišča kot ostalih institucij ključnega pomena v tem kontekstu. Sicer tam je bilo dogovorjeno, da z ustanovitvijo delovne skupine oziroma z delom naprej se pripravi zakon oziroma se pripravi predlog, ki ga bomo potem poslali v proceduro. To je bil, kot vem, pa me lepo prosim popravite, če je kakorkoli drugače dogovor, vendar od tu naprej je zdaj stvar odločitve. A ne. Kar se nas tiče kot ministrstva, ključno je, da so te osnovne predpostavke vključene v rešitev. Kako je bomo prišli do nje, je stvar razprave in potem ne nazadnje tudi odločitve državnega zbora. Ampak brez dvoma ministrstvo je pripravljeno in je naredil korake za delovno skupino, za pripravo pravzaprav izhodišč in vseh potrebnih podlag za to, da se pripravi zakon in uloži. Če kako drugače, bomo mi na ministrstvu seveda brez dvoma aktivno sodelovali pri tem in dali na razpolago tako naš pač prostor kot nevtralnega terena, kot naše pač znanje in ljudi, da bomo na tem delali, kakorkoli že bo v državnem zboru odločeno. Upravičujem, če še karkoli za dodat strani ministrice. Hvala lepa. Bom dala kar na... Ja, Miha. Hvala za besedo. A lahko še pobudnike teh sprememb iz vrst študentske Iskre, pa ne nazadnje glavne oponente iz vrst študentske organizacije, naprosim, da se opredelijo do tega amandmaja. In če se še navežem na razpravo kolega predstavnik ministrstva, bi rad, da tukaj ne ostanemo v abstrakciji, ampak da se konkretno pove, kaj tukaj pač ne štima, ne da stvari pač, da so neusklajene, da jih je treba podelati, pa da se vendarle strinjamo o ciljih, pa kako bomo tja prišli, to vendarle niso tako zelo kompleksne spremembe. Informacije, ki jih imam, tudi pravijo, da je bil velik del teh sprememb pravzaprav usklajen, da tudi pravna služba na vašem lastnem ministrstvu ni imela pač težav z njimi in da tle pravzaprav ni nikakršne konkretne rezervacije, zakaj pa ne bi teh sprememb udejanili tukaj in zdaj. Skratka, za te komentarje bi pač tukaj še naprosil in strani ministrstva in strani pobudnikov in oponentov zakona, če se opredelijo. Hvala. Hvala lepa. Pobudniki so že podali svoje mnenja na začetku po 51. členu in je bilo to dovoljeno po 51. členu poslovnika in jaz bom zaključila razpravo v prvem členu. Miha, je cela seja samo tvoja? Ja, pa se je tudi... Beseda je tvoja. Najlepša hvala. Pač želel sem izpostaviti to, da pač do tega predloga amandmaja se ni pravzaprav nihče še opredelil, zaradi tega, ker smo ga ravno kar prinesli na mizo.
vključno z tem, kaj vse to pač, kakšne vse posledice to potegne za seboj, za neko politično dinamiko, za dialog in ne nazadnje za korak naprej v transparentnosti študentskega organiziranja. Zato opredelitev pač naprošam. Ja, je pač vendarle od, mislim, da se mi zdi komentar in pobudnikov in ministrstva in oponentov tukaj pač hvala precej. Lepa. Jaz bom vprašala samo kolege poslance in poslanke, imate še kakšno željo po razpravi o tem amandmaju? Ne. Gotavljam, da ne in bom dala na glasovanje, ta... Prostite, postopkovno. Izvolite, kolega Miha. Jaz mislim, da ne moremo kreniti pač v glasovanje, glede na to, da so se pač s tem amandmajem dogodile bistvene spremembe o globini in dometu zakona o skupnosti študentov in ne moremo pač kar brez opredelitev in brez vsega iti na glasovanje. Ja, s tem si mogoče s poslanci sami sebi olajšamo delo, si čestitamo, še eno točko smo pospravili z dnevnega reda, pač ampak nekemu standardu na razprave in pač sprememb v študentskem organiziranju pa tukaj ni zadoščeno. Pač prej ste mi očitali, da je pač praktično cela seja moja. Jaz sem prvo podpisani pod ta zakon in seveda se bom boril za to, da ta zakon in spremembe v prid transparentnosti študentskega organiziranja doživijo realizacijo. Zato prav lepo prosim, a smejo dobiti pač besedo že navedeni, pa da opravimo še razpravo o tem in pogledamo, če lahko pač pridemo in kam lahko pridemo. Hvala. Sem že povedala, da so dobili besedo. Je nesmiselno, da vlečemo naprej sejo, ki bomo šli v isti smeri. Na vsako besedo se boste kolega Miha lepo oglaševal in kam bomo prišli. Rezultat izplen tega je isti. Ma kako da ne? In jaz sem zaključila to razpravo v prvem členu, besede ne bom dala. Očitno so kolegi poslanci ugotovili, da nimajo pripomb na to. Vse sem jim dala besedo in kaj bi rače? Lejte, stvari so se zapletle, rekel tam, kjer se stvari ponavad zapletajo, pri jabolku spora. Pač z našim amandmajem pa pač predlagamo, da to jabolko spora izločimo, pa da se poskusimo v debati in v rešitvah, ki vendarle ostajajo v tem zakonu. In zanje ne obstaja večjih ovir, da pa vendarle ne bi bile realizirane. Tudi večjega nasprotovanja iz strani, če želite, temu reku deležnikov, te spremembe niso doživele. V uvodnem izvajanju se je do njih celo in do njihovega cilja pozitivno opredelil ključni nasprotnik temu zakonu, tako da pač ne vidim razloga, zakaj bi tle pač kakorkoli hiteli, zaradi tega, ker imamo pred sabo cel nov problem, znatno manjši, kot je bil tisti ob začetku sejo uro in tri četrt nazaj, zato pač res naprošam, če lahko tukaj nadaljujemo za diskusijo in da se do spremenjenega predloga zakona in do našega amandmaja, do smeri tega amandmaja, ki izčrtava, da je študentska organizacija pravna oseba javnega prava, opredelijo pač in pobudniki in oponenti. Pobudnike tukaj navajam tudi iz tega razloga, da je bila tudi to njihova pač ključno boleče mesto, ki so ga želeli realizirati. Se pravi, da študentska organizacija Slovenije postane pravna oseba javnega prava. Ta zakon je bil pripravljen na pobudo študentske Iskre, zdaj pa pač poskušamo v neki politični akciji dialoga razmere popravce, približati, dejansko realizirati nekatere izmed želja in to pač navkljub trditvam in željam pobudnikom, ki stojijo odzadej za temu zakonu. Hvala. Hvala. Jaz bom prebrala 51. člen, drugi odstavek. Na sejo delovnega telesa se lahko k obravnavi posameznih točk dnevnega reda povabijo predstavniki institucij, katerih delo je neposredno povezano z vsebino obravnavanih vprašanj, strokovnjaki in predstavniki zainteresirane javnosti, ki lahko na seji izjavijo in obrazložijo svoje mnenje in stališča o obravnavani zadevi. Besedo so dobili, zadevo zaključujem in dam na glasovanje
Ja, ima še postopkovni, izvoli kolega. No, sej, zdaj je to tako, gospa, kot ste povedala. Ne? Jaz predlagam, da date to na glasovanje. Vkolikor se bo kdo hotel opredeliti do amandmaja, obstaja inštitut obrazložitve glasu, tako v imenu poslanske skupine, kot v imenu poslancev in fertik. Hvala lepa. Dajem torej na glasovanje amandma k prvemu členu. Glasovanje. Izvoli, imaš obrazložitev. Imam obrazložitev. Lejte, jaz sem ta amandma predlagal kot korak nazaj, da vsaj neke dobre rešitve v prid transparentnosti v študentskem organiziranju tukaj noter ostanejo. Še zmeraj mislim, da bi mogla biti študentska organizacija pravna oseba javnega prava, ker ima opravka z javnimi financami. Kako se bodo ostali poslanci do tega amandmaja opredelili, ne vem. Lahko samo upam, da morda pa so premislili in ga bodo podprli in s tem upanjem v mislih bom tudi pritisnil tipko za, navkljub mojim intimnim prepričanjem. Hvala. Hvala lepa. Začenjamo glasovanje. Glasovanje poteka in zaključujem glasovanje. Torej, amandma ni sprejet, sicer je 5 glasov za in 9 proti. Odpiram razpravo o drugem členu. Želi kdo razpravljati o vloženem amandmaju poslanske skupine Združene levice? Ugotavljam, da ne. Torej, začenjamo glasovanje. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Torej, amandma ni sprejet, in sicer je 5 glasov za in 8 proti. Odpiram razpravo k tretjemu členu. Sicer tle imamo dva amandmaja. In najprej prvi amandma, ki ga je podala poslanska skupina Slovenske demokratske stranke, drugi pa amandma poslanske skupine Združene levice. Želi kdo besedo zakonodajno-pravna služba, izvolite. Hvala lepa, lep pozdrav. V zvezi s tem amandmajem samo toliko, vi boste pač o tem sprejemu odločali. Če bo amandma sprejet, ga bo treba v nadaljni fazi še dodelati in vezati pravzaprav upravni spor na zaključek postopka v okviru študentskih organizacij in pa na zatrjevanje kršitve ustavnih pravic. To je pač dopolniti, ga bo treba, če se boste odločili za. Hvala lepa. Dajem na glasovanje najprej amandma poslanske skupine Slovenske demokratske stranke. Začenjam glasovanje. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Imamo amandma ni sprejet. 5 glasov za in 9 proti. Dajem drugi amandma, torej k tretjemu členu in sicer poslanske skupine Združene levice. Začenjam glasovanje. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Amandma ni sprejet in sicer je 5 glasov za in 9 proti. In imamo predlog amandmaja odbora k četrtemu členu. Želi kdo razpravljati o amandmaju četrtemu členu? Ugotavljam. Gospod Kordiš. Gospod Kordiš je predlagal. Želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne. Začenjam glasovanje. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Amandma ni sprejet. Sicer je 5 glasov za, 9 proti. In naprej imamo, naprej pa ni več amandmaja. Imamo še četrtemu členu. Drugi, amandma, ki ga je podala poslanska skupina Slovenske demokratske stranke. K četrtemu členu. Ja. In ja, vsak ga posebej moram da. Ja. Dajem na glasovanje amandma četrtemu členu.
poslanske skupine Slovenske demokratske stranke. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Amandma ni sprejet in sicer je 5 glasov za, 9 proti. Sistem je dala prej. K četrtemu členu. Ja, k četrtemu členu imamo še en amandma poslanske skupine Združene levice. Dajem na glasovanje. Začenjamo glasovanje. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Amandma ni sprejet. Sicer so 4 glasovi za in 9 proti. Dajem na glasovanje še vse člene skupaj. Ja, izvoli, kolega Miha. Lepa hvala. Kljub temu, da amandmaji niso bili sprejeti, mislim, jaz bom podprl ta zakon, podprl bom njegove člene, zaradi tega, ker v študentsko organiziranje uvaja predpotreben nadzor, uvaja transparentnost in nujno uveljavljanje tistih temeljnih demokratičnih standardov o transparentnosti in no, v angleščini bi se temu reklo free and fair election, se pravi proste in poštene volitve, ker tudi temu minimumu v zdajšnji praksi študentskega organiziranja žal pogosto ni zadoščeno. Zdaj, koalicijska vrsta se je očitno odločila ta zakon minirati, ga ne podpreti, kljub temu, da ni postregla z bilo kakšnimi resnimi argumenti. Pač nasprotovanje temu zakonu iz koalicijskih vrst je bilo silno, silno abstraktno, silno neoprijemljivo in megleno, zato je bilo tudi tako težko v tej razpravi polemizirati s takimi stališči, zaradi tega, ker ne veš, ki imajo glavo, ki imajo rep in jih pač ne moreš nikjer prijeti in tukaj se je pač koalicija odločila, da bo za voljo, jaz ne vem, političnega miru z vrhovnimi ešaloni študentskega organiziranja zamudila priložnost in vlak, da uredimo področje ŠOS-a, njegove transparentnosti in njegove demokratičnosti. Zdaj na temu to lahko obžalujem, lahko se na temu zgražam, v vsakem primeru sem pa zelo, zelo razočaran. In tako velecenjeni, etični, moralni SMC, ki bi prilival kri za pravno državo, ki mu je pravna država začetek in konec vsega dobrega, v Sloveniji se je pač odločil, da bo še enkrat v praksi pokazal, da njihova pravna država nese samo toliko toliko daleč, kolikor daleč nese njihov lasten oportunističen politkanski interes. Skratka, ta zakon bom podprl, domnevam, da bo tudi sprejet sklep, s katerim je prišla koalicija, ki je zelo tak klasičen koalicijski sklep, kot ga gledamo že zadnje 2 leti in nekako obljublja, vsaj med vrsticami, da pa bomo doživeli prenovljen zakon o skupnosti študentov v bodočih mesecih, pa vam kar takoj povem. Če ta rok, ki je zapisan v tem vašem sklepu, ki ga boste sprejeli, ne bo upoštevan in do takrat ne dobimo nekega zobatega dokumenta, ki bo zares lahko zagrizel v korupcijo študentskem organiziranju na mizo, bom še enkrat prinesel ta isti zakon, ki ga boste danes sestrelili. Hvala. Hvala lepa. Da, obrazložitev glasu. Ja, izvoli. V imenu poslanske? Ja, izvoli. Ja, hvala predsednica. V Slovenski demokratski stranki bomo predlog zakona podprli, kljub temu, da smo podprli amandma, ki je črtal prvi člen. Menimo, da je bistveno bolj učinkovito, da sledi mnenju Računskega sodišča, KPK, informacijske pooblaščenke. Zdaj med tem odmorom sem tudi tukaj dobil na mizo neke številke, kako se res študentska organizacija Slovenije dobesedno igra z denarjem, kako meče denar skozi okno. Poglejte, za zunanje izvajalce svetovanje glede odnosov z javnostmi povprečno vsako leto 30 tisoč evrov. Leta 2010 in 2011 je gospod Igor Jurišič, ki ga je prej kolega Kordiš imenoval za sivolasega gospoda, sedaj mi jasno, zakaj je toliko zagovarjal, dal recimo leta 2010 33 tisoč evrov, leta 2011 20 tisoč evrov. Zdaj ne vem, kakšni so stroški državnega zbora za zunanji PR. Mislim, da te postavke sploh ni, ker imamo svojo PR službo. Skratka, letos podpisana pogodba
5. aprila z nekim podjetjem M-komunikacije, z gospo Nino Finžgar, mislim, da bivša funkcionarka študentska na fakulteti za družbene vede v isti opciji kot gospod Balanč in ostali, ki trenutno vodijo ŠOS, skratka vse ostane v družini, vse ostane med prijatelji, pogodba za PR 1900 evrov neto, lejte, minimalna poslanska plača je 2000 evrov 55, tako da, neto, 1900 evrov neto, poleg vseh svetovalnih pogodb še in za PR, gledajte, ta zakon je potreben in strinjam se s kolegom Kordišem, če vlada ne bo prišla do konca leta, kljub temu, da ministrica kima, verjetno kima temu, da ne bo prišla, bo treba pač zadevo še enkrat odpreti. Hvala. Hvala lepa. Ja, kolegica Ljudmila Novak, izvoli. Jaz sicer predlaganega zakona ne bom podprla, seveda pa pričakujem, da bomo sprejeli ta sklep, ki ga predlaga koalicija oziroma, da ministrstvo ne mudoma pristopi k pripravi novega zakona, ki bo upošteval vse te stvari, kar so bile navedene že tudi v tem predlaganem zakonu in zgleda, da niso dobro urejene v starem zakonu. Tako da v tem smislu se bom sedaj vzdržala pri glasovanju, pričakujem pa, da bo ministrstvo oziroma, da bo odbor dejansko s tem sklepom pozval ministrstvo, da resno pristopi k pripravi novega zakona. Hvala lepa. Še kolega Kamal, izvoli. Hvala lepa, predsednica. Za poslanski skupini Stranke modernega centra bomo glasovali proti temu zakonu. Razloge smo že navedli. Držimo pa za besedo tiste, ki so dali obljubo, da se bodo usedali za mizo in prišli v ta državni zbor s celostno ureditvijo tega zakona v sodelovanju z vsemi ključnimi javnostmi, deležniki in pa seveda tudi uporabniki. Hvala lepa. Tudi sama se bom vzdržala temu glasovanju in pričakujem od ministrstva, da resno pristopi k reševanju te problematike in čim prej nam prinesete na klopi pripravljen zakon in želim vam čim več kulturnega dialoga med vsemi deležniki. Besedo bi dala še gospe ministrici, izvolite. Ministrstvo je že aktivno pristopilo, če ne, ne bi bili že v dialogu z vsemi stranmi. Je pa dejstvo, da seveda je tukaj potrebna sinhronizacija vseh deležnikov najprej, potem lahko tudi mi napišemo res sistemsko, tako kot smo se dogovorili in kot je prav, upoštevajoč vse to, kar je bilo že v dialogu do sedaj dogovorjeno in tudi že zapisano na svetu za študentska vprašanja. Hvala lepa. Zdaj pa dajem na glasovanje vse člene skupaj. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da členi niso sprejeti in sicer je 5 glasov za, 9 proti. Zdaj pa dajem na glasovanje še predlog sklepa koalicijskih poslanskih skupin, in sicer poslanske skupine SMC, skupine Desus in poslanske skupine SD. Preberem. Odbor za izobraževanje, znanost, šport in mladino poziva Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport, da na podlagi opravljenih razprav in javne predstavitve mnenj v Državnem zboru v okviru Sveta Vlade Republike Slovenije za študentska vprašanja in skupaj s širšo študentsko javnostjo nemudoma pristopi k pripravi novega zakona o skupnosti študentov. O aktivnosti v zvezi s tem na odboru za izobraževanje, znanost, šport in mladino poroča do konca leta 2016. Dajem na glasovanje. Glasovanje se začenja. Zaključujem. Z 11 glasovi za je in nobenim proti je sklep sprejet. Ugotavljam, torej, da členi niso sprejeti, zato na podlagi razlage Komisije za poslovnik v zvezi z drugim odstavkom 61. člena poslovnika Državnega zbora z dne 9. december 2009 ugotavljam, da je obravnava predloga zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o skupnosti študentov na matičnem delovnem telesu končala.
S tem zaključujem obravnavo predloga zakona na matičnem delovnem telesu. Odbor bo pripravil poročilo, katerega bo to ugotovitev vključil in ga posredoval predsedniku državnega zbora. Hola. To smo končali.